Dobrodošli naprej v Vitim Pero Show, kjer smo prišli do enega najbolj napetih delov oddaje, saj bomo zbijali cene. Danes bomo zbili ceno Pepsiju 1,5 litra steklenica oziroma flaška oziroma nekaj in naš cilj je danes biti ceno za polovico, se pravi za 50%. Ja, in ker je juni čas različnih športnih aktivnosti, bo naš tekmovalec šel na trening na tale VIP poligonček, ki se tukaj leže pripravlja in mogel bo s temi različnimi žogami driblat na stožci in pokazati marsikaj, bomo pol razložili. Bomo pol, sedaj pa tisto klasično vprašanje, kdo je tisti, ki bo prevzel odgovornost in po vseh šparih trgovinah zbil ceno z Pepsiju 1,5 litra. Litra, kdo? Kdo? Različno, iščemo športnika, sposobnega, ki ovlada žoge z nogo. Mamo? Koga bi ti? Ta bo težka, ta bo težka. Tam nekje se noge zbira, lahko tam. A tale, a? Lej, ti izber, ti izber. Evo, tukajle. Če si spreten z nogo, rekel si, da si. Si. Evo. A ga bomo ozvošili, imamo mikrofon. Čaki malo. Mikrofon, kde je? Ok. Evo ga. Prvo vprašanje. Ova, lade. Prvo, idem en mikrofon. Prvo vprašanje, kako te mi? Denis. Denis, odkud prihajaš, Denis? Iz Horjula. Iz Horjula. Iz Horjula, bravo. Te mi pove en tipičen stavek iz Horjula? Niga mulca čez Horjulca. Lega, lega, takoj se je pohvalil. A to hote v krog po Horjulu in vsakmo, ki prijem im, ej, niga. Ja. Tako je treba. Rekel si, da si spreten z nogo in tvoja naloga bo kar zahtevna. Bo z roko. Prej si rekel z nogo, ajde za meni. Ne, vredno. Vse, če si tu. Ampak kaj bo tvoja naloga, če se lahko najprej oblečeš v tole? Evo, danes je 12. oddaja Vidim Pero Showa. Zato dobiš tale dres. Ducatna. Ampak, s ponosom ga nosi. Tvoja naloga pa bo zdaj, poletje se bliža in pravzaprav je že tu skoraj, razno razni pikniki se dogaja in tam je veliko športov žogo in tu so tele najrazličnejše žoge, ki smo jih kar pripravili. In kaj bo tvoja naloga? Imel boš minuto in pol časa, da vse tele žoge spravi čez poligon. Da ti pokažem, kak je poligon, tukaj le štartaš, greš čez tale vratca, ga pretegneš desno, ga pretegneš levo, ga obrneš, hop! Opala, to je bolj počas, bo zdaj čez na drugo stran. Tukaj jo lahko že primeš in potem vržeš v koš. Evo ga, enostavna stvar. Sveda moraš zadeti. Če hočeš, ja, ne, takole, tle greš v krok. Zdaj, zakaj je ta igra? Zato, ker moraš biti, če hočeš biti pravi VIP športnik, kakšen dres imaš, moraš znati vsemi petimi različnimi žogami. Tudi zaradi tega, da boš potem čez poletje pripravljen za kakšne druge rekreacijske aktivnosti. A so ti pravila jasna? Me boš samo minuto in pol, greš op, tako, puf, noter. In to je to, mi da ti želimo veliko sreče in seveda spet klasično vprašanje. Ali si pripravljen, da za celo Slovenijo zbiješ ceno Pepsi 1,5 litra? Pripravljen. Super! Sem mislil, da se bo bolj zadrvo. Naj znak, 3, 4, zdaj! Ajo, kar na drugi strani šel. Obala, gremo, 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 opa. To! Čest, prime žogo in... Za 10%! Vsaka žoga pomeni 10%! In jaz sem tudi 100 evrov na šparku z kartico! Tudi košarkaška je že čez... In da, 20%! Prelako je tole, še rakometna žoga, evo! Opala! Malo šla, malo šla! Še minuta! Košarka, opala! Začrta, začrta! Bravo! Gremo naprej! Vedno teže postaja! 30%! Ali manjše, ali bolj. Opa, jaja. Dobro, se zajedu. 30%. Na 30, ki smo. Opa, 40. Smo že na 40%. Zdaj pa še najteže, še 40 sekund. Ej, puno mojega časa. Ne, ne, nazaj, nazaj, nazaj. Si, jaja. Stole žogo je seveda najbolj napeto. Še 30 sekund. Kaj pa to? Pa se to je levo je. Bravo, bravo, bravo. 30% smo dosegli, daleč pred časom. Bomo že. In to jasno. 17 sekundi, kje smo? Pa prelahko. Še 14. Lama zaplišeš, opa. Dobril si si 500 evrov na svojo šparku s kartico. Dobro. Si kje vesel? Dobro te šlo. Hvala za srcu. Zato si pa, a samo za tega. Hvala, bo me podati to. Lepo, lepo. Ok, čestitke, odlično si se odrezil, imaš ogromen enega denarja zdaj na svoje Spar Plus kartici in tale vziv si pravo, čeng, tako.
takole. In kar je morda še najpomembneje, tale dres ti ostane zavedno in lahko ga boš s ponosom in srcem nosil, kaj te res je odlično pravo to nalogo. Evo, še ena petka. Tako, dajmo še naprav. Zvoli na zadnje tribuno. Zvoli na zadnje tribuno. Bravo! Kaj si ti, Anar? Pa to je to.